pisana tržnica je produkt skupka mojih idej in mojih dejavnosti in aktivnosti do sedaj, kjer sem gotovila, da manjka ena družabna scena, bi lahko rekli, ne, v Šentjurju v našem koncu. In dobila sem tudi ideje, ker takšne zadeve že laufajo v Ljubljani, v Mariboru, v Celju še sicer ne, pa že v nekaterih mestih. Najprej smo enkrat že lansko leto naredili pač izmenjavo oblačil, ampak ljudje še tako nenarodno in težko to naredijo. Vidim, da je zelo veliko tudi mladih, ki kaj izdelujejo, kakšne spominke, kakšne zadeve in se enostavno nimajo kje pokazati, niti v domačem kraju, ne samo po elektronski obliki, na internetu, kar tudi vsi ne gledajo. Ne. In potem, ko se je začelo tole, ta teden zdravega mesta, so mi ponudili sodelovanje, sem se jaz odločila, da pač začnemo in smo sem povabili za izmenjavo oblačil, za izmenjavo igrač, za potem te, pač kdorkoli kaj želi, da bi prodajal v okviru te pisane tržnice, zato je pisana tržnica. Jaz mislim, da bomo še kulinariko imeli naslednjim, ker želimo z tega narediti eno tako družabno srečanje, tukaj eno tako druženje mladih, starih, vse sorte. Ne? In jaz močno upam, da se bo to prijelo v tem Šentjurju čez par mesecev. Prva tovrstna tržnica v Šentjurju, ki pa je v prostorih te strašne, famozne šentjurske tržnice, ki je pri vpadnici za v Šentjur, na začetku Šentjurja zgrajena in ki nikakor ne zaživi. Ampak mi smo se odločili za njo zato, ker je pod streho, ne? Ker lahko to se v vsakem vremenu dogaja. Čeprav, če danes pogledaš, je več gužve pri trgovinah in merkatorjih, ampak to se ve, ne? To je pač en del potrošništva in smo ljudje že kar pozabili se družiti, tako da jaz upam, da bojo ljudje se hoteli družiti in da bojo prišli tudi sem. Ja, zdaj smo se pa odločili, da bo to ostalo, vsako prvo soboto v mesecu bo pisana tržnica v famozni tržnici v Šentjurju. Ja, jaz vabim vse, ki pač se s artom, z umetnostjo, kakorkoli ukvarjajo, da naj pridejo, ni treba, da so iz Šentjurja, lahko so drugje, Celje, Šmarje, kjerkoli, naj pridejo in oni tudi pripomorejo s tem v tej pisanosti. Ne. Pozabila sem pa povedati, da danes, ker je to tudi v okviru dneva za spremembe, sodelujemo tudi s Slovensko filantropijo in danes so prišli tam v goste mladi iz osnovne šole Vransko, kjer delujejo v krožku prostovoljstva in smo se dogovorili, da malo sodeluje tukaj na tržnici, malo so pa tudi v domu upokojencev, kjer z upokojenci izdelujejo neročne izdelke.